geht los. Trzeba już żyła to maratonu, trzeba być trzecią po wesoło. Vemo, da bomo predmerili.
Slušajte, a to su svi vaši. Ne, dve družini smo. Za vsakoga tudi tule tik pred ciljem. Si pa, to pa ponavlja. Tole torej že vidimo sprotivalna vozila. Kar pomeni samo to, da so udeleženci že tik pred ciljem. Tule jih zdaj že vidimo in lahko tudi pozdravimo. Tudi če jih sami ne vidite, se pa lahko delate, da jih vidite. In en velik aplavz torej za udeležence družinsko-šolskega maratona Ele Kler za vsakogar. Kapo dol. Držja tudi, ne? Bravo, bravo vsem. Informacija, ne ustavljajte se, kar hitro pod šok. Torej, pozdrav in poklon vsem udeležencem družinsko-šolskega maratona za vsakogar. Letos pod patronom Millerja. Tudi že jogurti takšni in drugačni so pripravljeni. Dobili boste tule na odru, pa že čakajo tudi kolaje, lahko parkirate svoje manjiške. Zini, če ste le tu, hitro na odr. Najša družina Žepovec, Pilska cesta do nagrade. Hvala lepa torej tudi delu, oziroma ne delu. Thank you.
Najbolj pomembno. No ja, za njih verjetno še bolj pomembno,